Mladi perspektivni kamniški plavalci ne mirujejo niti po zimi. Ker v Kamniku ni pokritega bazena, se ena skupina vozi na trening v Ljubljano. Tu plavajo v pokritem bazenu na Kodeljevem. Kaj to pomeni za plavalce, pa nam bo pojasnil njihov trener Vlado Vučko. No, če zdaj izpostavim, da smo tukaj, vidimo našo prvo skupino, plavalni klub Kamnik, ki so naš plavalni teden, začnemo seveda s ponedeljkom. Danes pa imamo 6 krat na teden, smo imamo treninge. Štartamo z minibusom v Kamniku ob 15. uri. Glede na promet, katere pač smo izpostavljeni vsak dan, lahko pridemo nekje v 45 minutah na podelje v Ljubljano. Potem naš trening traja od 4 do 15 do 6. Nekar nekje ob 6. potem štartamo potem ponovno proti Kamniku. Tako da na vožnji izgubimo nekje dnevno uro pa pol, nekje v slabših vremenskih pogojih, nekje tudi 2 uri. In zanimivo mogoče podatek bo, da nekje na 8-mesečno pač to vožnjo, katero imamo, katero smo odvisni, porabimo enak taj, nekak 14 dni na leto. To sem pač zračunal. V bistvu naš ta čas, ki ga imamo, ki ga izrabimo v kombiju, tako da se otroci pač družijo, kar je ena pozitivna stvar, pomeni, kateri se tudi učijo, oziroma tudi so primeri, ko delajo nalogo, tako da enostavno potem časa doma ostane malo. Po drugi strani pa vemo, da 2 uri bi lahko izkoristili veliko bolj koristno, kot neko suho vado, oziroma tudi druženje. Skratka, kamniški pokriti bazen bi rešil marsikatero težavo v zvezi s časom. Jaz ob tej besedi, ne, da bi Kamnik dobil pokrit bazen, nekaj sanje bi se vsak da trenerja v planiku v Kamnik, tudi triatlonci, vaterpolisti, tisti, ki smo odvisni od plavalnega športa. Lahko pač potrdimo, da zelo dobro sodelujemo, oziroma v prejšnjem letu smo začeli z občino Kamnik o nekako tem projektu. Res stvari se odvijajo, jaz mislim, da se bodo tudi odvile nekje v bližnji prihodnosti, da dejansko Kamnik dobi nek tak objekt, kateri ne bi dejansko služil samo športnim klubom, ampak seveda splošno vsem tistim, ki se morali ljubiteljsko pravijo. Katerega leta pa recimo lahko realno nekako pričakujemo, da bo bazen v Kamnik pokriti? Ne bomo čim prej, nekaj predvidevanja so do 2013, 2014. Se pravi v naslednjem mandatu? Upamo, no, jaz upam, da se bo te volitve odvile čim bolj pozitivno v našo korist. Verjamem pa, da sigurno so ljudje, ki razumejo te zadeve in bojo nekako imeli to mislo. In kaj pravijo plavalke in plavalci? Tu, da prijem v finale. Med vsemi temi disciplinami, stotkami, pa 50-kami, travel, pa hrpno, pa zatim. Drugač pa, ja, predvsem zdaj lepo državno, pa še poletno bi dobro. In koliko časa pa te vožnja vzame, recimo, ali te to zelo mod, ko moraš v Ljubljano se voziti na trening? Ja, meni je to kar grozno, ne, zato pa mi nas treneš odmenjena, da hodim še zjutraj dvakrat na teden, ne, pa ostane že tako, ne, 15 čez 5, pa moram biti v šesti že na bazenu, pa imam trening potem do 8, nekje 15 do 8, pa me pa, tu me je videla, sli, da me moram pelati starši, iz kjer me pa pride babi, še nočno lahko vezali zraven, da me lahko še malo pelja, ne. In pa grem v šolo, po šoli grem pa ponovati v knjižnico učita, ne, v to mesto v Ljubljani, pa grem pa z mestnim busom na trening, pa imamo pa trening od 4 do 6 ker na bazenu, nazaj grem pol ter plavalci, pa me v menšu do zložijo. Božo nam tudi vzame sve smotanja. A imaš posloh kaj prostka časa? Ja ne, ko prijem dam, pol še ga še spet. Sam še spat. Pa suha vas, bo ne, bo učit. Pa bo učit? Ja, ja. Ja, posloh kaj spiš? Bolj malo, ampak pretno da dobro. No, super.
Znam je Adam Zupan, eden bolj perspektivnih kamniških plavalcev. Pred tabo so eno take pomembne tekme. Katera tekma? Državno prvenstvo v Mariboru. V bistvu v Mariboru računam na kolajno. Na posebej v disciplinah 50 krav, 50 delfin pa 100 delfin. Zdaj se tudi zelo pripravljamo na državno prvenstvo. Drugače si pa ti tudi kar odličen učenca, ne? In koliko recimo ti vzame ta trening, predvsem pa vožnja v Ljubljano časa? Ja, v Ljubljano nekje 40 minut, pa iz Ljubljane 40 minut. Kaj bi lahko bolj koristno ponudil, recimo? Ja, seveda. Lahko bi nam, naprimer, to uro pa pol porabil za kakšen suh trening. Na bazenu, naprimer. Torej, ti zelo želiš, da bi bil kamen pokrit bazen. Seveda.